Dobro, ne, to je resna stvar. Resna stvar. Ne, resna stvar. Ne, resna, ali resna? Ne, resna. Ne. Resna. Ja, resna. Aj, no te pa tako reči, ja, resna. Ne. Jo, ne, sam ja. Začni, zdravo. Okay. Čau, folk, ko ste kaj, upam, da ste dobro, dobrošli v novi epizodi, ali bo pritisnil gum, zdaj z nami najboljši, eden in edini, Dani, slovensko podalo, kako si kaj Dani? Odlično. Zelo lepo. V glavnem, nazadnje smo videli žarjala, danes smo malo pimp up na vso sceno, imamo celo dve kamere. Ej, super, hvala Dani, da si pobagal. V glavnem, ja, pravila poznaš, jaz ti postavim 10 vprašanj, sem tle naštimal, ti pa pač poveš, ali se strinjaš s tem, ne. Se pravi, če se strinjaš, rečeš pritisnem gumb, če ne, pa ne. Okej, okay. Jeven ti Amazon, nisem mi še knofa poslal, da ga imam. Tako da ja, jaz mislim najbolj, da kar začnem. Se pravi, si pripravljen? Sam ja. Siguren? Ja. Okej, okay. Ta prvi lahko, kaj veš? Res? Sem pa ni več lahko. Okej, okay. Lahko bereš misli, ampak noben te ne mara. Ali se pa prav... ostanem navadno, ni dve opcije. Ne, se pravi, če pritisneš, se strinjaš, da reč pa ne. Čeprav tukaj, je v bistvu itak samo opcija, a bi red bral misli, a ne, kamara da itak ne noben. Ne, to ni res. Ne, ne bi. Ne bi? Ne bi. Ok. Je kaj ti bi? Ja sebe tudi noben ne mara. Ej! Uglavno. To ni res. Ta ne bi bil tu. A se mora, kva se mora zdaj kušati, to ajde, daj. Izdajdeš zdravilo za raka, Dani. Ja. Ampak, folk misli, da ga je nekdo drug. Ja, pritisnem, ja. Pritisneš, to ja. Pa lepo v tebe. Ja. Jaz bi tudi. Hvala. Prosim. To si rekel, da je resna stvar, ajde. Ja, okej. Okay. Naslednja je, da imaš neomejeno denarja. Pritisnem. Neomejeno denarja, oče je okay, kaj, ampak, noben te ne mara oziroma ne ljubi. Pritisnem gumb. Okej. Okay. Pritisnem gumb, what the fuck, noben me ne ljubi, what the fuck. Nobena me dozaj ni ljubila, ker sem imel denar. What the fuck. Ajde, daj. A bo, hvala, lahko rupčke. Ja, ustvariš ja. Mir na svetu, ampak ni več, sorry. Ustvariš mir na svetu. Ustvariš mir na svetu. Se kaj slišim vprašanje ti v jasno. Ustvariš mir na svetu, ampak ni več sladine. Jasno. Jasno. Aj, srce me je piknilo. Ovalno da bom izbral slanino. To je... Mene je svaki igroka podel. O moj bog. Koga ben? Slanina, what the fuck? Ja, daj, odgovor. Slanina. Se pravi... Ne, dajmo mir na svetu. Se pojdi več sladine. Ja, pizda, jebi ga, ne. Bomo pač stradali. Težko zločito, blane. Postaneš slaven in bogat, ja. Pritisneš, a? In vsi te imajo radi, ampak en tvoj bližnji umre. Kaj si kar smim? En tvoj bližnji umre. Kateri bližnji? Ja, ne vem. Druži. Po tvoji odločitvi. Evo, viš, ko se je sporjasil. Po moji odločitvi. Ja, lahko se ti odločiš. Pritisnem gumb. Mora biti tvoj bližnji. Kaj? Mora biti tvoj... Kaj? Štejemo tudi prijatelja, pa kaj? Ja, recimo. Dobro. Fak, mravla. Domen, sorry. Boš pač umr, kaj da. Tako sem zate. Najdeš svojo pravo ljubezen. Ah, brez veze. Ampak, ta tvoja prava ljubezen je grda in debela. Ne. Zdaj, ne. Mislim si? Ne. Zakaj? Ker, ne. A si že kaj tacga imel, kdaj mogoče? Ej, ajdo. Ajdo. Okay. Ne splača naprej, se. Naprej, ne splača se. Narediš pesem, ki jo vsi obožujejo, ja. Taj spet zate. Ampak vse v svoje, se pravi, to je recimo tako, kot da bil nek tvoj Gangnam Style, recimo. Ja. Ampak vse ostale pesmi, ki si jih, ali pa ki jih bi naredil, ali pa ki jih boš, jih pa pač folk ignorira. Ne, ker hočem na dolgi rok. Tako. Ne samo eno. Aha, zato te tudi mod, če je punca, bolj, a ne? Kaj pa to ne gre na dolgi rok, kaj srce. Ne gre na dolgi rok, kaj vsekalo. To se jaz izvim, norci gledati, kaj sem jaz tudi tebo, by the way. Naprej. Lahko imaš najboljši računalnik ever, yeah. Ampak ne moreš več športat. Kot kaj športat? Hodi fitness, pizda? Ne, ma ja, v bistvu tako, ne moreš več športat, tako recimo, da bi ali fitness, ali pa moješ tako fuzbal, ali pa neki, vada lahko hodeš. Ampak tega nikoli tega ne delam, pa daj mu računalnik, da bom bar nekaj imel. No, jaz pa ne moram brez športa. jaz ne hodim, ne fitness, edino kaj pizda, 10 sklet zjutraj naredim za kostil. Ja, ja, to jaz tudi, ej. To je to, to pa je to. Lahko vidiš katerokoli punco nago, ja. Čeprav kot youtuber to že kar, to že imamo. To sem že razmišljal, to je vprašanje. Ja, to, kaj te sloh, aj treba sloh pritiskati. Glavno, lahko vidiš katerokoli punco nago, ja. Ampak, ko to narediš 10-krat, se pravi, to je super moč, razumeš? To, kaj ja. Ti hodeš po cesti, vidiš eno hudo, rečeš, rad bi jo videl nago, vzim in jo vidiš. Ja. Ampak, ko to narediš 10-krat, oslepiš.
Ne, zaradi tega, ker pa sem lahko narediš na devetka. Ne, sem že videl dosti nagih deklin. Vlično. In pač, ne vem, ni mi več neka naga ženska. Wow. Ni, ne, vas, ja. Eni, pač rečejo, eni rečejo temu naga ženska, mi youtuberi rečemo temu tork. Ja, čeprav dan se je sredo, torej včeraj. Ja. Včeraj. Škoda, da vas ni bilo. Škoda, da vas ni bilo. Jaz sem včeraj sem dansko hudo. Moj, čest. Rataš slaven? Ok. Spet. Aha, sad te rizate. Rataš slaven, ampak rataš slaven zaradi nečesa sramotnega. Ja, sem YouTube, že, ja, to je to. Pusti okay. Pepa. Ok, a še kaj povedal? To je to. Radi se mejte. To sem zapučil. Pite vodo. Pite vodo. Nekadit. Nekadit česa? Vsega. Nekadit. Nekadit. Če pa vam zapaše, pa. Če zapaše, kdaj je treba. Kdaj je treba, ja. Ja. Če pa kaj, pa lahko mene subate, če hočete, jaz vas ja, naslednjim. Ja, valjda, to pa res. Drugač, ali vas neki, v teh gumbih, v tej pač stvari, ali v pritisnu gumb, lahko tako eno stvar plagaš, tako vsakom pustim eno, tako da lahko. Okay. Tako, no joke. Pa ne mene subat, ampak poslušajte moje prihodne muzike, hvala. To se strinam, bej so dobre, tudi jaz bom v enih malo. Ajde tako. Ja. Čau.